Dragi vsi, vesela in hvaležna sem, da sem zopet z vami, tokrat z novo knjigo Zvezde nad Nilom. Kmalu zatem, ko sem lansko leto pri založbi Kiara izdala moj dnevniški menopavzni zapis Postajam ona, osebno zgodbo o prehodu v tretje življenjsko obdobje, sem se znašla v vrtincu novih vprašanj. Kaj se v resnici zgodi, ko se ženska spomni, kdo je in kaj je, ko stopi v svojo polno moč. Tako sem lansko poletje odšla v Egipt raziskovati arhetipska mitološka sporočila boginj in Zvezde nad Nilom, zgodba o antropologinji Poloniji in hotelirju Krisu, se je ob vznožju piramid med templji vzdolž Nila kot ljubezenski roman v bistvu začela pisati kar sama. Zgodba se dotakne bistva ljubezni same, srčike ljubezni in sprejemanja sebe, kjer se v resnici vse začne. Navdih zanjo so sporočila egipčanskih boginj Hator, Sekmet, Izis kot živih delov nas. Hator skozi radost, ki je naša izvorna in velikokrat zapostavljena narava. Sveta jeza boginje Sekmet, ki zaščiti naše osebne meje. In pa Izis kot magična integracija vseh raztreščenih in morda pozabljenih delov naše osebnosti. In hkrati moje delo z ženskami vsega sveta. Veste, pogosto nam je ženskam skupno, da se razdajamo, popravljamo odnose, rešujemo druge, ker pogosto ne verjamemo, da smo dovolj, kot izvorno smo. In potem postanemo rešiteljice. Velikokrat se to seveda prepozna kot ljubezen, a je pogosto v resnici zadaj strah. Polona v romanu prvotno skozi akademsko raziskovanje Egipta pravzaprav spozna sebe. Ob njej pa Kris, ki ima na videz vse, uspeh, družino, ugled, a v sebi nosi praznino, ker mu nikoli nihče ni dal občutka, da je vreden ljubezni, samo zato, ker obstaja. Knjiga tako nagovarja oba, žensko, ki je utrujena od dajanja in reševanja, in moškega, ki je utrujen od dokazovanja in konstantne materialne podpore. In ko se pri Poloni rodi zavedanje, da ni več prostora za reševanje drugega, se začne prava ljubezen. In zrela, svobodna ljubezen je sposobnost, da ostanemo zvesti sebi tudi v globokem odnosu z drugim. Zvezde nad Nilom so tako moje srčno povabilo, dragi vsi, na ljubezensko potovanje nazaj k sebi. Upam, da se mi pridružite. Vse dobro vsem.